Zdravo! Dobrodošli na mojem novem kanalu. To je moj prvi video in tiste, ki vam ta video bo všeč, lahko se naročite na moj kanal in ga delite s prijatelji. Sedaj moram povedati nekaj o sebi. Zagotovo nekatere ne veste, moje ime je Svetlana Oličić, sem Ukrajinka, ki se je preselila v Slovenijo. Takrat sem sploh ni znala, kaj je to za država sploh je. To se je zgodilo pred 27 leti in takrat sem bila stara komaj 22 let. Nikoli nisem mislila, da bom tu ostala in bom ustvarjala družino, ter rodila pet otrok. Še zdaj ne moram verjeti, da jih imam toliko. Prej sem potovala po celem svetu, kot odbojkarica in igrala v Španiji, v Madridu. Pot me je zanesla v Slovenijo, v Ljutomer, tu sem tudi ostala. Zato, ker mogoče me je to mesto prirastlo k srcu. Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my god. Na začetku ni bilo tako, nisem mogla narediti nič, ker je to bilo to in pogodbo sem podpisala, tako da sem ostala. Sem odločila, da bom popravila svojo slovenščino. Zato sem začela pisati. Ugotovila sem, da mi to gre kar dobro od rok. Imela sem kar nekaj svojih spletnih strani. Zdaj že tretje leto pišem za prilekijo on.net. V prvem valu korone sem tudi snemala telovadbo, snemala sem tečaj ruščine, tudi kuharijo. V zadnjem času s prilekije on.net smo posteli kar nekaj intervjujev z nami osebnosti iz naših krajev. Med njimi so Manuela Kuhar, strokovna direktorica Splošne bolnišnice Murska Sobota, Boris Onišak, svetovno znani lepotni kirurg, Stanko Filipič, bioenergetik, David Žibrat in Peter Žibrat. David Žibrat je svetovni prvak kickboksu in Miran Puconja, doktor etnologije in filozofije in mnoge druge. Sedaj sem odločila, da bom začela snemati svoj vlog. Malo mi je bilo strah, ker sem ni znala, kako naj se tega lotem, da ne bom znala sproščeno govoriti, da ne bom se znašla, da ne bom dovolj lepa na slike, da bodo videli moje gubice, pa vse nepravilnosti na obrazu. Ampak zdaj, kar je, je. Se vidimo naslednjič, ko vam bom povedala o audiciji in fotoshootingu. Adio!